V celjskem mladinskem centru je od srede na ogled razstava Portraits and Landscapes. Gre za razstavo digitalnih ilustracij, ki sta jih ustvarili Tadeja Čander in Maruša Gorjup. Tadeja in Maruša sta mladi umetnici, prva prihaja iz Laškega, druga živi v Celju. Obe med drugim zanima digitalna ilustracija, zato sta za tokratno razstavo v okviru projekta Mladi v praksi združili moči. Razstava je na ogled kar v atriju Celjskega mladinskega centra in tako še bolj dostopna vsem obiskovalcem. Odločili smo se zato, ker obe delamo digitalne ilustracije, smo tudi že prej to delali in smo se vsaka odločili, da bomo predstavili 5 izdelkov. Lani smo obe zelo veliko delali, ko smo bile bolj doma med korono in smo takrat dobili potem veliko inspiracij za najna dela. V bistvu sem se tega programa udeležila z največjim namenom to, da se malo pomrežim z ljudmi, da spoznam nove ljudi, se navežem na kakšne stike, tako da v bistvu tako sem spoznala tudi to Marušo in smo se zelo navezali, ker delala smo v bistvu v podobnem delu, obe se ukvarjamo z grafičnim oblikovanjem in ilustracijo spoznala sem tudi različne ljudi, plus tega, ker sem imela veliko prostega časa, zaradi tega, ker sem nezaposlena, sem menila, da mi bo lahko samo dobro pomagalo. No. Digitalne ilustracije so v zadnjem desetletju v vzponu in zato je zanje med mladimi veliko zanimanja. V primerjavi s klasičnim slikarstvom ima digitalno ustvarjanje, kot pravita naši sogovornici, tudi svoje prednosti. Prvotno sem jaz grafična oblikovalka, rišem pa v bistvu že moje celo življenje, že odkar sem bila majhen otrok. In v bistvu sem z grafičnim oblikovanjem spoznala tudi digitalno stran tega risanja, ker prvotno sem v bistvu se ukvarjala z neko tradicionalnim slikanjem, risanjem. Kasneje sem pa začela risati tudi na računalniku preko teh grafičnih tablic. V zadnje leto sem pa ogromno začela risati tudi na iPadu, ki je v bistvu veliko lažje zarisati, ker je dejansko vidiš sliko na zaslonu in je tudi bolj primerno za moj stil, ker uporabljam v bistvu tudi različne te pripomočke v teh programih, da naredim res sliko bolj dopolnjeno, bolj nadgrajeno na naslednjem v bistvu levelu. Jaz imam ali iPad kot tablico ali pa na računalniku imaš posebno tablico in potem s pisalom rišeš v različnih programih. Sicer jaz sem že včasih tudi začela prav kot tradicionalna umetnica, sem tudi to študirala, potem pa to znanje sam prenesem v digitalno in v bistvu je skoraj čisto podobno s tem, da imaš še ne vem, neke dodatne lažje zadeve, s tem, da lahko, če narediš kako napako, lahko onduješ, lahko imaš malo več takih možnosti, popravkov, ampak je pa glih tak težko in gre kar veliko ur tudi v to. Obe sta pomagali pri pripravi promocijskega gradiva za razstavo in ob tem spoznavali zakonitosti promocije na družabnih omrežjih. Maruša sicer večinoma ustvarja pokrajine, Tadeja pa portrete. Večina teh ilustracij je v bistvu nastala v zadnjem letu od sredi poletja lanskega in so v bistvu samo neke ilustracije teh različnih ljudi, ki sem jih našla na internetu in sem potem iz tega črpala tudi inspiracijo in dodala neke svoje ideje. Večina teh ilustracij je v bistvu tako, da grem na spletno stran Pinterest in tam najdem različne poze, različne ljudi in ko najdem nek obraz, ki mi je zelo zanimiv, v bistvu ta obraz potem vzamem in vzamem samo obliko, vse drugo pa spremenim. Spremenim barvo las, spremenim barvo kože, spremenim ozadje in spremenim tudi v bistvu zgodbo, ki poteka v teh risbah. Naprimer, na risbi Sisters, oziroma Slovensko sestre, je v bistvu prvotni slika dveh japonskih deklet, ki sta v kimonih in v nekih bolj japonskih opravah, a jaz sem v bistvu spremenila, da gre za neko žensko v jezeru, ki je objemanjena sestra v obliki v bistvu duha. Ne? Tako da v bistvu vzamem samo neke poze na internetu in potem iz glave črpam neko inspiracijo in tudi stvari, ki sem jih videla na splošno na internetu, da naredim neko novo, neko bolj tako fantazijsko sliko. Maruša je med svojimi razstavljenimi ilustracijami izpostavila sliko, ki jo je poimenovala Sprehod. Tista z naslovom Walk po angleško oziroma Sprehod po slovensko je nastala glih lani konec marca, ko se je začelo vse to s korono in nismo mogli nikamor in sem naredila
In je nastala ta ilustracija kot iz navdiha, ker sem večinoma hodila okrog in imam tudi psa in sem potem to na ilustraciji vključila. Je pa pač, ker rada rišem pokrajine, je tudi to na tej ilustraciji pa plus en majhen karakter in tako kot sem že omenila, pes moj. Razstavo sta mladi umetnici pripravili v okviru sodelovanja v projektu MVP Mladi v praksi, ki so ga izvajali v Celjskem mladinskem centru. Projekt Mladi v praksi je bil namenjen predvsem brezposelnim mladim v našem okolju, torej v Celju in tudi širše v Savinjski regiji in tudi znotraj lokalnih okolij naših projektnih partnerjev. Z namenom seveda, da mlade nekako opolnomočimo z tistimi znanji in kompetencami, ki jim bojo prišli prav na njihovem karierni poti in pri doseganju svojih službenih želj in pa ciljev, ki jih imajo. Potekal je seveda že tudi v prejšnjem letu in se je nadaljeval v letu 2021. Sedaj smo zaključili z usposabljanji z drugo skupino udeležencev. Seveda smo pa zelo ponosni na vse njihove izdelke, kot je tudi ta razstava, ki sta jo pripravili Tadeja in Maruša. In pa ponosni smo seveda tudi na ostale izdelke ostalih udeležencev, ki še pridejo ali pa so že nastali. Tokratna razstava pa ni edini izkupiček projekta. Ta petek si boste lahko ogledali podcast z eno izmed naših udeleženk, ki je tudi mlada mamica in hkrati zelo rada kuha in peče in se je odločila, da bo vzpostavila svoj lasten blog. Pa tudi drugi udeleženci, predstavili bomo še v nadaljevanju še eno razstavo, različne delavnice tujih jezikov se bojo zvrstile pri nas čez poletje in vse to so plodi dejansko mladih idej, ki so nastale v času izvajanja projekta MVP. Razstava Portraits and Landscapes bo na ogled cel mesec vse do 5. julija.